Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vlada Roberta Goloba še ni popolna, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Evroposlanka Romana Tomc tvita, da je, citiram, pod skrajno levo vlado naša zunanja politika postala proruska in se pri tem referira na novico ruske tiskovne agencije. Skrajno nenavadno. Prvič, aktualna vlada je Ukrajincem med drugim poslala tanke in podpira vse ukrepe Evropske unije proti Rusiji. In drugič, navajeni smo, da Rusov pri nas od začetka vojne nihče nič več ne vpraša, sedaj pa evroposlanka Tomčeva širi novice ruske uradne politike. Tu nekaj smrdi, se vam ne zdi? Sedaj pa se lotimo 79. oddaje legendarne 6. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali Oživljamo konzervatizem, debata o konzervatizmu v Sloveniji. Zakaj ta hip pri nas potekajo konference o konzervatizmu in zakaj se jih udeležujejo tudi deklarirani levičari, nam bo povedal naš stalni komentator in vodilni politolog v državi, dr. Igor Lukšič. Igor, dobrodošel v Faktorju. Dobar dan. Igor, najprej bi te vprašal, mogoče je evroposlanka Tomčeva zamenjala feministično zunanjo politiko s prorusko. Kaj ti praviš? Ja, to je. Ta proruska zgodba oziroma rusofilstvo naša desnica kar naprej očita levemu delu. Absolutno seveda brez pravih argumentov oziroma daleč od tega, zlasti odkar je se začela vojna v Ukrajini, slovenski noben politični del ne podpira Rusije. Edino, kar je razlika, je v tem, da mogoče nekateri niso za tako celostno blokado vsega, kar je rusko, se pravi tudi kulture, literature, poezije. Imeli smo nek spor celo na festivalu, ko so nekateri zahtevali, da ena Rusina ne bi smela nastopati, ampak to seveda nima zveze s politično deklariranimi opcijami v državi. Današnjo glavno temo. Igor, zakaj si se ti recimo osebno udeležil te konference o konzervatizmu, ki je bila prejšnji teden? V resnici udeležujem vseh konferenc, ki so ena ali pa dve na leto. Uh-huh. Spravi, mi imamo tako veliko sušo javne razprave o čemerkoli, kar je dolgoročno usmerjeno, kar je dolgoročno in nazaj, se pravi, ko ocenjujemo, kaj se je v Sloveniji in v svetu dogajalo pred stoletji in o tem, kaj naj bi se naslednja desetletja dogajalo. Se pravi, te reflektirane razprave enostavno ni. Imamo neko turbo, aktivistično, dnevno politično zgodbo, v katero se ljudje vključujejo, se opredeljujejo do nje, ampak o tem, da bi se pa pogovarjali o ključnih idejah, kam pravzaprav gremo, kam hočemo iti, te razprave ni. Tako da ta je bila ena od teh, ki je bila dobrodošla, in zato sem šel. Aha, v redu. Zdaj, kaj bi ti rekel, recimo, pač debata o konzervatizmu, tu nekako ni, zdaj se mi zdi, pač zelo popularno vprašanje. Ne? Ni velik debate v tem. Tista vprašanja, ki so na dnevnem redu, tako politike kot v javni razpravi, so predvsem druga. Ne? Ja, ta razprava je nekako poskušala to tradicionalno usmerjenost upoklicati v dnevno pragmatiko. Se pravi, da vendarle dolgoročno pogledamo, kaj je tisto, kar ti glavni tokovi, ki v Sloveniji vladajo. In ko govoriš o konzervativizmu, seveda moraš krati govoriti tudi o progresizmu, o socializmu, o liberalizmu, o tem dvojem je bilo tle sicer manj govora. In poskus opredeljevanja, koga v Sloveniji bi lahko opredelili kot konzervativca, koga ne, kdo je preveč radikalen, da bi sploh bil lahko konzervativc, ker je neprimerno konzervativna drža, je vendarle neka stabilna, dostojna, aristokratska drža. Ne, pri nas v Sloveniji je pač na nek način ni. Ne. Uh-huh. Ti si napisal eno knjigo, kjer si v bistvu
pregledal zgodovino politične misli pri nas. Kaj bi rekel, recimo, glede na tiste začetke, pa na danes, kaj se je spremenilo, kaj pa recimo ostaja enako? Tako na slovenskem, ko gledaš, je precej enako to, kar je rekel en profesor Južnič pri nas, ne, tudi za Ljubljano, ja. Kako urbane kulture nimamo. Ne. Uh-huh. Slovenci smo s kmetov prišli recimo v Ljubljano in kmet je ostal. Se pravi, ključno pri nas je, da nismo nikoli uspeli zgraditi strukture, družbene strukture, ki bi segala od recimo kralja, dvora, aristokracije, dobro, to neko klerikalno aristokracijo smo imeli, ampak tudi ta je bila zelo šipka. Meščanstvo je sicer bilo v nastajanju v 19. stoletju, ampak tudi šipko, ker se je kar naprej borilo še v začetku 20. stoletja z nemštvom. Mm-hmm. Ne, in smo imeli čist drugo zgodbo, se pravi, ni bilo meščanstvo proti aristokraciji in meščanstvo proti eni močni delovski strukturi. In ker vsega tega nismo imeli, je prevajanje te politološke terminologije v slovenski jezik in v slovensko prakso zelo težko. Ne. Pri nas je konzervativizem potem bolj neka psihološka drža in psihologiziramo ali pa moraliziramo, se pravi, tisti, ki je hujši moralist, tisti je tudi večji konzervativc. Tako da to je tisto, kar ostaja. Ne. Uh-huh. Kar se pa spreminja, je pa mogoče to, da postajamo bolj liberalni v posameznih segmentih, ampak ta naš liberalizem je vezan na to kmečko poreklo, kar pomeni, da dobiva ene kmečko-anarhične zgodbe, se pravi v tem smislu samozadostnosti vsakega posameznika, familije, vasi. Se pravi, zelo težko so ljudje povezljivi, zlasti jih težko povezuje celo kapital pri nas. Mm-hmm. Zdaj, od teh nekih tradicionalnih centrov moči, ne, konzervatizma, tisto, kar imamo pri nas vsta čas, pa je pač rimokatoliška cerkev. Ko bi ti ocenil, pa recimo vlogo cerkve, je še tako prisotna, kot je bila mogoče kdaj v preteklosti, tudi v teh tokovih, ali se zdaj bolj drži v zadnji? Rimokatoliška cerkev pravzaprav sama znotraj sebe se razkraja. Uh-huh. Razkraja se v Sloveniji predvsem zaradi tega, ker se ne morejo rekrutirati novi teologi. Teološka fakulteta ima zelo slab vpis na tistem delu, kjer so teologi, ki grejo potem v poklic, ne? Se pravi ta duhovniški poklic. Ja, in to je pravzaprav glavni problem. Potem zdaj rekrutirajo precej teh starejših, da sploh poteka to versko življenje lahko kakor toliko normalno po celi državi. Mhm. Se pravi, ta faktor je pravzaprav najbolj ne gre v prid moči cerkve. Tudi pogledaš, recimo idejno, ko gledamo strukturo obeh teoloških fakultet oziroma ene pa potem dependanse, vidimo, da tudi tam intelektualno imajo probleme, ker enostavno ni tako močnih kapacitet, kot so bile recimo v 60-ih, 70-ih pa tudi v 80-ih letih. Ne. Mm-hmm. Tako da je kar ena generacija zginila, ta nova se pa ni uspostavila, ker se tudi ne more na tak način, kot se je prejšnja. Ne. Tako da že zaradi tega jim moč pada, je pa potem seveda tista zvon ena, zvon dva zgodba, pa to, kar se je zgodilo z Mariborsko škofijo, mm-hmm. Na nek način bankrotirala, to je bil en hud udarc, ki ga Rimokatoliška cerkev ni nekako še dobro preživela. Tako da, ne, če povzamemo ta moč, ki je bila tam recimo še do leta, dokar je bil recimo Rode, nadškof, ne, je ta moč še bila bistveno večja, kot je pa danes. Ampak seveda to ni personalno vezano, da je to zaradi tega, ker ni več Rode, ampak kot sem rekel, vrsta, ta proces jim nekako ni naklonjen. Ne. Ja. Igor, kaj pa recimo, ko si že omenjal posredno sicer kapital, ne, kakšen je pa odnos recimo kapitala in konzervatizma? V svetu v glavnem kapitalska struktura, se pravi te
ti, ki so na špicah koncentracije kapitala, prevzemajo glavno vlogo in oni se zauzemajo, ali pa so glavni nosilci konzervativizma. Konzervativizem je namreč zmeraj ideologija tistih, ki zagovarjajo najmočnejše centre oblasti. V feudalizmu so bili to pač feudalci, rimokatoliška cerkev in monarhija. Zdaj v sodobnem času je to monarhija tam, kjer jo imajo, aristokracija in aristokracija, kolikor je povezana z najmočnejšimi kapitalskimi centri. In ti potem pridobivajo tudi med najširšimi množicami, se pravi tudi med delovstvom, zaposlenimi, se pravi tisti, ki pravzaprav nobene moči nimajo, dobivajo podporo prek mehanizmov populizma, da jih volijo, da jih podpirajo, da jih berejo, da se navdušujejo na tem, kar delajo najmočnejši in na ta način vzdržujejo tudi oblast. Ne. Ja, zdaj, se to pri nas kaj kaže ali mi bolj udalec spremljamo te stvari? Ja, pri nas se kaže v toliko, ko država, ki si je dala za nalogo, da bo dvigala kvaliteto življenja vseh, ker nismo bili s to kvaliteto zadovoljni znotraj Jugoslavije, smo šli v osamosvojitev, smo šli v to, da postajamo in postanemo bolj zavezani vrednotam, v katere smo takrat bistveno bolj verjeli, se je pokazalo, da nas je ta svet, kamor smo hoteli iti in kamor gremo, kamor smo, kjer smo pristali, ne sprejema, nas rine na margino, smo obrobni, se pravi, nam je, kot rečejo ljudje, ne, so nam ukradili državo. Ne. Ko smo mi vzpostavili državo, smo državo zgubili. Tako da ti najmočnejši kapitalski krogi v skladu s svojimi interesi dodeljujejo oblast v Sloveniji. Se pravi, tista oblast, ki res odloča o kvaliteti življenja. Ne. Ne ta politična oblast, mi tako hodimo na volitve in glasujemo. Ampak tisto, kjer se odločitve sprejemajo, se pravi, koliko bomo prodali državnega premoženja in tako naprej, to smo pa šibki. Predlagam, Igor, da zdaj narediva manjši suspens, si vzamemo krajši premor, ampak ne namo vidi, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, kdo oživlja konzervatizem v Sloveniji. Ostanite. Dobrodošli nazaj, z nami je še zmeraj naš stalni komentator dr. Igor Lukšič, pogovarjava pa se o tem, kdo oživlja konzervatizem v Sloveniji. Igor, predno smo šli na oglase, si končal tam, ne, da tista oblast, ki dejansko skrbi za pač blaginjo pri nas ali pa kvaliteto življenja, ni tista, ki ima formalno politično oblast. Ampak nekako se zdi, ne, z vsako naslednjo politično oblastjo, da se ti dve vse bolj prepletata, oziroma da ta prva, ne, se pravi dejanska oblast, če dalj bolj neposredno intervenira tudi v formalno politično oblast. Se ti strinjaš s tem ali misliš, da temu ni tako? Ja, tako zgleda. Ne, in, to je seveda možno zaradi tega, ker smo mi razgradili politične mehanizme, se pravi, da bi politika prek strank najprej, ne, potem pa vlade in parlamenta, si oblikovala neko samostojnost. Samostojnost si pa lahko oblikuje samo na dolgi rok. Se pravi, da ljudje, ki delajo v politiki, delajo, kaj vem, vsaj, ne, če že ne od podmladka naprej do pol prvih preizkušenj v lokalni politiki ali pa na kakšnih društvenih scenah, pa potem počas razumejo, kako funkcionira družbena raven, kako korporativna in potem naprej, kako politična. Ker tega ni, jasno, mi nimamo samostojne politike, ljudje delajo po tistih, ki imajo to dolgoročno predstavo, to so pa v glavnem te močno organizirani kapitalski interesi, ki nadomeščajo potem politične intervencije. Ne. Pol tudi te partikularne odločitve, tudi vlade, ne, ko se prilagaja prijateljem celo pri vpisu na univerze,
Ne, to je nekaj, kar absolutno je apolitično, to je čist privatizacija države. Ne. Uh-huh. Zdaj, zdi se, ne, da pač posebej na levi ali pa če rečemo na skrajni levi, vse ostale razglasijo za pač desne, konzervativne, če hočeš celo fašistične. Ne. Recimo, eden izmed sogovornikov na tej debati, konferenci, ki ste imeli pretekli teden, ki jo je organiziral naš stalni komentator Janez Zupan, ki nastopa pod znamko Konzerva na spletu, so Gorazdu Kovačiču, se prav kolego z filozofske fakultete, učitelj, zakaj se udeležuje fašističnih čajank. Ne. Kako ti misliš, kdaj se recimo premaknilo to razumevanje, da je vse, kar ni čisto po volji, pač nam razglašeno že za fašizem? Ta zaostritev je postopno potekala. Ne? V drugi Janševi vladi tega še ni bilo tako izrazito, v tej tretji pa je to šlo že zelo na nož. In to sodelovanje in uporaba tega vokabularja je upeljala to možnost, da se vse izključi, ne? Vse kolaborante, se pravi ti v fašizmu, v razmerah potem fašistične vojne, prevod, se pravi, v našo drugo svetovno vojno, so dekletam, ki so spale z Italijani najprej, ne, ki so bile kolaborantke, najprej strigali lase, potem so pa verjetno tudi kakšno likvidirali, ne, zaradi kolaboracije. Se pravi, zdaj vsak, ki se druži s temi fašisti, se potem legitimno, ker so fašisti, ne, se ga legitimno preganja. Smo imeli zdaj primer, recimo, ministra, ki je bil v Janševi vladi in so se angažirali nekateri, da ne more potem več delati recimo na ravni občine Ljubljana, ne? Ker je tako na Hudičevo kontaminiran, da ga ni mogoče več uporabiti na tej strani za splošne zadeve nikoli več. Ne? To je nekaj, se pravi, kar še nekaj časa traja, ne? Dokler se ne bo izkazalo, da je ta avtoritarnost, ki jo je gojil ali pa nekako je simboliziral Janša, tudi del praks te vlade, to vidimo recimo pri tem upisu oziroma ustavitvi upisa na univerze, podoben sistem, ne, s tem, da Janša je takrat zahteval neko splošno razpravo o ustreznosti šolskega sistema oziroma upisov in diplomantov, števila diplomantov na posameznih smereh, in v ustreznosti potreb družbe. To je šlo pa samo zato, ker kaj je predsednik vlade ve, ne, da Slovenija rabi v čez 5 let, ko bojo diplomira, več psihologov. Yeah. To on ve, ne, brez utemeljitve. Yeah. Se pravi, ta samodržki avtoritarni sistem se na slovenskem črpa od nekje drugje, ne samo iz SDS-a. Ne. No, sej, takratni rektor, ne, je zdaj pač minister, ki je pristojen za to. A je res čisto vseeno, Igor, pač vsebina ni več važna, važno je samo še to, kdo jo podaja? To se nam zdaj izkazuje. Ne, ta, veste, ta vladavina predstave, da je pomembno, kako se nekaj skomunicira. Ne, in recimo na mesto bi govorili mi o političnih usmeritvah, o političnih izjavah, o tem, kaj hoče neka politična grupacija, se mi pogovarjamo o tem, pa se to bi šlo skozi, samo bili so nerodni pri tem, kako so to komunicirali. Ne. Se pravi, ta zavedenost, ne, ki je del vladavine neokonzervativizma v resnici, ali pa če hočete neoliberalizma, zavedenost in metanje peska v oči, da gre samo za pravo rečje, ne, če ti, ali pa lep način, na katerega nekaj poveš, ne pa za koalicijo, ki je treba sklent za to, da ti najprej nekaj dobro razmisliš, potem se organiziraš in potem speleš. Ampak speleš potem, ko si preveril, da je to dobro za veliko večino po možnosti za vse. Ne? In tega političnega mehanizma ni, vse je samo še navadno govoričenje ali pa če rečemo PR. Ne? Zato imamo mi ljudi, ki vlečejo poteze brez glave, potem pa se drug dan vsi ti plačenci usujejo in razlagajo, kaj je on s tem mislil, kako to ni nič narobe, kako je to zdaj samo nek
progres in tako naprej. In imamo vsak dan samo debato o tem, kaj je kdo rekel, kaj je mislil, kako se je oblekel, ne pa o tem, kam gremo. Zdaj, nastaja vtis, ne, se mi zdi, če sodim sam po sebi, pač tam nekje do 40. leta sem veljal za zelo progresivnega, zdaj po 40. letu pa sem blazno konzervativen, če gledam, kam grejo recimo ti trendi progresivizma, ne, ali pa pač ta meta jezik liberalizma, ki je edini še ostal. Ne. Se pravi, zdaj imamo že nekak napoved, da bojo moški, ki so bili včas moški, pa so zdaj ženske, da bojo celo bolj enakopravni od žensk in tako naprej, da vsega ne naštevam. Kako ti to recimo, Igor, vidiš? Ne? Je to zdaj v bistvu nek trend, ki je nepovraten v smislu, da pač, če ne bomo takoj zaploskali vsaki novi ideji, ki pride, naj se nam zdi še tako skrajna, bomo razglašeni za pač, ne vem, konzervativce, fašiste in kar je še teh hudih reči? Ja, zgleda, da niti ne bo treba nas več nas razglašati, enostavno samo prekinejo s tabo sodelovanje, ne vabijo te, blokirajo te vse posod. Ne, to bo verjetno čist tehnični proces hmal. Ampak to, ko si omenil, glede spolnih zgodb, ne, ena zadeva je, ker gre dejansko za razlike, oziroma ker gre za razliko od preteklosti. Ne, se pravi, razmerje med moškimi in ženskami se spreminja. Spreminja se potem, ko je spol nehal biti politična kategorija. Ne. Ko je ženska v začetku, če gledamo sužnje lastništvo, bila v suženskem položaju, se pravi, ni bila niti pripoznana, vsaj kakor imamo mi vtisa v tem, kaj se je dogajalo, kot približno človek. Ne. Potem v srednjem veku, recimo, se je dogajalo marsikaj, odvisno od katerem delu, s kapitalizmom, zlasti od 17. stoletja naprej, ali pa tam v začetku, ne, je bila pa predvsem rodilja. Ne, in je bila v tem smislu v službi sistema. Ne, ženska je rojevala državi otroke za vojake, potem jih je rojevala kapitalistom za delavce in tako naprej. Zdaj ta vloga politična izginja in ženska počas postaja človek, ne, se pravi, je priznana v vseh dimenzijah. Zelo postopno to gre, ker je pač zelo dolgo časa trajalo, da je bila v tem podrejenem, marginalnem položaju. In s to spremembo seveda se spreminja tudi identiteta moških, spreminja se celotna družbena struktura. In to gotovo se iščemo. Mi v preteklosti nimamo nekih vlog, v katere bi se lahko že prej socializirali in bi se znali obnašati v teh novih pozicijah. In se ne znamo obnašati, ne moški, ne ženske, ne, tu imamo velike težave, ki se izkazujejo potem seveda tudi v nekih političnih obnašanjih, oblačenjih in tako naprej. In nekaj od tega, kar deluje kot nenavadno, se gotovo prijemlje kot dobrodošla sprememba, na nek način neka osvoboditev, razpustitev nekih norm, ki so togo delovale na uveljavljanje neke kreativnosti lastnih življenj. Nekaj od tega je pa pretirano mogoče še danes in enostavno ne more požeti vsesplošnega konsenza in navdušenja. Tako se te stvari dogajajo. Je pa jasno, da ko se to prevede v dnevno politiko, ne, in če se pa to še cepi na navijaštvo in potem vse te plačljive zgodbe, se pravi, če gre za spopade med politiki in političarkami, se to še pol okrepi kot nek politični konflikt in zgleda, kot da gre za neke vesolne preobrate, pa ne gre za enkrat, ne. Zigor, ne, tam nekje ob osamosvojitvi pa naprej je bilo dosti popularno v Sloveniji, da smo rekli, da želimo postati druga Švica. Ne. Imeli smo tudi tiste pač na sončni strani Alp, ne, pa Slovenija moja dežela, pa tako naprej, nekaj te, bi rekel človek, švicarske ali pa alpske PR štose. Ne. Zdaj, Švicari so pred kratkim na referendumu, kot je tam pri njih navada, odločili, da pač bosta ostala samo dva spola, ne, se pravi ta biološka moški pa
ženski. Ne? A misliš, da nas to zdaj, ker vemo, da je ekonomsko, nismo druga Švica še postali, nas to zdaj Slovenijo približuje Švici, ta njihova odločitev, ali nas oddaljuje, da sta pač samo dva spola, moški in ženski? Zdaj, seveda, ko gremo v te spolne zgodbe, ne, se pravim, tle za politiko ali pa politologijo je pomembno, kako se je ta spol politično določil. Ne. In politično se je določil zelo krivično do obeh spolov. Ne, to je tisto, kar je razlika od recimo zagrizenih zagovornikov ženskih pravic. Ne, krivično je bilo do obeh spolov s tem, da je se zdelo, ne, da en spol ima prevlado, ampak če bi šli gledati in postopno se bo pokazalo, ne, da ko se bo to malo umirilo in ko ne bo toliko, ko se bo položaj žensk bistveno izboljšal, takrat bomo lahko pogledali tudi v preteklost in videli, da moški niso bili tako zelo potrjeni v teh svojih mačističnih vlogah, kot se je mogoče zdelo pred tem. Tako da ta zgodba je v resnici velika, ne? Ker tle gre za kontrolo človeške, te najbolj močne energije, ki je pol spolna energija, ta življenjska energija. Ne? In kdo to kontrolira? Ali to, kdo v državi, ali to kontrolira kapital? To je ključno vprašanje. Ne? In to bo huda revolucija še, ko se bomo začeli o tem enkrat pogovarjati odkrito in ko bo jasno, da gre za to. Mi vemo recimo, da psihoanaliza, ki je to vprašanje v zgodovini človeštva verjetno najbolj radikalno načela tle na zahodu. Seveda obstaja druge tradicije, ki so na vzhodu to tematizirale bolj radikalno, ampak niso prodrle še na zahod. Ko se bo to vprašanje odprlo, ne, v teh dimenzijah, takrat bomo pa mi še le začutili, kaj pomeni biti konzervativc. Ja. In tega se lahko sam veselimo. Igor, zdaj prej si že omenil, ne, pač, da premier preprosto ve, katerih pri nas študentov oziroma diplomantov manjka, zato intervenira v vpis, ne, in ga pač spremeni, glede na to, kaj so predlagale pač univerze. Po drugi strani vemo, da premier tudi ve, kaj je zdravo jest. Ne. Premier ve veliko stvari. Zdaj, na nek način, ne, smo včas bili navajeni, pač, da so monarhi pač na ta način, ne, vedeli stvari in potem tudi odločali in so se njihove odločitve potem sprovajale v življenje. Mogoče mi zdaj počasi nezavedno dobivamo tudi neko tako, ko bi rekel, moderno svojo monarhijo, pa ne z tiste strani političnega pola, kjer bi človek mogoče na prvo žogo mislil, da bo prišla. Ja, to, če nimaš monarha, se temu reče avtoritarno obnašanje, ne, to je bolj samodrštvo na mandat. Sicer, ne, v demokraciji imaš vendarle mandat in po 4 letih najkasneje imamo možnost zbirati novega predsednika vlade, novo oblast. Ampak to je točno to, to je vprašanje konzervativizma. Ne, se pravi, v konzervativizmu spada ta monarhizem, avtoritarnost, nepriznavanje avtonomije podsistemov. Ne. Ti imaš en cel podsistem, ki ima neko logiko, ne, ki se mu reče zdravstvo. Imaš drug sistem, podsistem, ki se mu reče recimo policija, pa potem cela ta notranja uprava recimo. Ne. Pri policiji smo videli, da je premier prišel v konflikt z ministrico, kjer je tudi on imel neko drugačno oceno od celotnega podsistema, ki ga je ona predstavljala. Tu imaš ministra, ki je bil celo rektor in je predstavlja vrh tega podsistema, ki se mu reče visoko šolstvo. Ampak premier iz lastne izkušnje ve in na seji vlade s pozicije moči ne priznava avtonomije tega podsistema, ne, in jim uveljavlja svojo voljo. Smo rekli pri zdravstvu, policiji, zdaj tle pri tem. Se pravi, verjetno boš še na kakšnem drugem področju s to svojo samo voljo posegal. To bi bilo prav, da tako odreagirajo vsi, kot je ministrica Bobnarjeva, ker je to ta prava obramba potem neavtoritarnih praks.
Ker če poklekneš tu, ne, kot so zdaj obe univerzi in so vsi dekani lepo dvigali roko, da pristajajo na to avtoritarno prakso, ker se jim zdi to brez veze, da to je nenavadno tehnično vprašanje. S tem mi drsimo v konzervativizem. Ne, ker odmik od konzervativizma je priznavanje avtonomije posameznih podsistemov. Ampak zdaj, ne, ta hip se jim zdi to tehnično vprašanje. Mogoče kakšno leto nazaj se jim ni zdelo, očitno so si vmes premislili. Ne. Ja, pred dvemi leti, recimo, ko je to počela vlada Janeza Janše in verjetno ena prvih v zgodovini, jaz ne vem, kdaj se je nazadnje to, pa mislim, pred tem zgodilo, če se je sploh kdaj, ker ta postopek usklajevanja vpisa je zelo dolg in ima vlada možnost, da intervenira in izraži svoje želje, kadar če. Ampak to, da pa ti pustiš, da pride na sejo vlade, podobno kot je bilo v primeru ministrice Bobnarjeve, ne, in potem povozi predsednik vlade, ministra in cel podsistem, ki ga zastopa, to pa je res avtoritarna, konzervativna praksa, ki bi jo bilo treba se izogibati oziroma izkoreniti. Zdaj, ena izmed recimo skupnih značilnosti ali pa situacij, ki smo imeli še do pred kratkim po celem svetu, pač je bila epidemija oziroma pandemija, ne, koronavirusa. Zdaj vidimo, se to nekako počasi izveneva, ne posod enako hitro, ampak vendarle, kaj bi ti rekel, smo se mi pač te pandemije lotili konzervativno, progresivno in kakšne zaključke, kakšne nauke lahko iz tega ven potegnemo? Mi smo se lotili predvsem na vrat na nos. Najprej pod vplivom strahu. To je treba reči, da ko bo se bojo pisale knjige o spominov, ne, takrat bomo dobili ta pravi pogled v to, kaj se je dogajalo, ampak to, kar se je dogajalo v Bergamo, je res bilo strašljivo, oziroma to, kar so poročali, da se dogaja, tako je. Je bilo zelo strašljivo in jasno, da je lahko za svoje ukrepe vlada Janeza Janše tam črpala svojo kredibilnost. Ampak takoj, ko se je pokazalo, da temu ni tako, to je bilo pa že po treh mesecih, ne, in nikoli tistih 90 tisoč mrtvih v dveh mesecih, ki jih je razglasil Krek, ne, nikoli tega niso vzeli nazaj, nikoli se niso začeli obnašati, da to ne drži, da je tista ocena bila sicer dana, ampak je bila potem pripoznana kot napačna. In mi novih ocen nismo delali. To je ena stvar. Druga stvar je pa ta, da mi nismo vrgli sredstev v učenje o tem, kaj se pravzaprav dogaja. Mi nismo šli gledati, koliko je udeležen ta virus dejansko pri smrtnih žrtvah. Se pravi, koliko je smrtonosen. Ne, se spomniš, tudi v teh vdajah smo se pogovarjali, jaz sem takrat trdil, da virus ni smrtonosen, v tem smislu, da vsak, ki ga dobi, umre, ali pa to, kar so bile napovedi v začetku, da je kaj 10%, skratka, zelo velika umrljivost, že s tem, ko se okužeš. In do danes ne vem, ali so se, ker poročil nisem zasledil, koliko je ta virus v resnici bil škodljiv, se pravi, koliko je bil smrtonosen, koliko pa dolgoročno je prinašal nekih posledic, ki jih je treba resno vzeti. Imamo posamezne primere, to poznamo iz vsakodnevnega življenja, ko nam ljudje poročajo. Se pravi, seveda ni bil nedolžen, tako kot ni noben virus, ampak da bi se mi kolektivno lotili tega, da bi medicinsko stroko in v raziskovanje v medicinski stroki dali več sredstev za to, da bi se iz tega kaj naučili, da bi dali tudi družboslovju sredstva za to, da preuči modele obnašanja v teh podobnih kriznih situacijah, ki lahko nastopijo. Ne, noben ne trdi, da to ni možno, da res nastopi nek smrtonosni virus, ki bi bil tega ranga, kot smo v začetku mislili, da je korona. Tako da v resnici lej, nismo se nič naučili. Ne. Nas bo naslednja kriza počakala spet glede na to, kako bojo in v svetu se odločali in zahtevali, da naj se mi obnašamo in mi nimamo nobenega prepričljivega orodja, ki bi ga v tej krizi zgradili in bi rekli, čakajte, tega se moramo lotiti pa na en bolj racionalen način, ki bo manj škode povzročil, najprej manj smrtnih žrtev, potem pa seveda tudi
manj zdravstvenih težav za večino prebivalcev in tudi manj škode v bruto produktu, če hočeš. Ja. Zigor, ena izmed posledic verjetno tudi pandemije, ne, tudi to še čakamo na dokončno ceno, je pač velik upad rojstev, ne samo v Sloveniji, tudi po drugih državah, recimo iz leta 2021 pa na leto 2022. Ne. Koliko bi ti rekel, da je pač nadaljevanje vrste še visoko na lestvici prioritet pri nas? Ja, v Sloveniji je to sorazmerno nizka, sploh na zahodu. Ne. S tem se enostavno ne ukvarjamo. Mi smo celotno, in to je pandemija pomagala, ne, to pa je pomagala, da smo fokus iz mlade generacije radikalno prestavili na starejšo generacijo. Uh-huh. Nam se je zgodilo, da do nedavnega je veljalo znotraj ustaljenega, recimo konzervativnega aparata, ja, da starši dajo življenje za svoje otroke. Da stari starši sploh brez priziva dajo življenje za svoje otroke in za svoje vnuke. Uh-huh. Korona kriza je pa pripeljala obrnjeno zgodbo, da morajo otroci v vrtcu skrbeti za preživetje svojih dedkov in babic. Uh-huh. In ste imeli celo primere potem, da so nekaterim mehnim otrokom, se pravi ti, ki so iz vrtca prinesli korono in so potem stari starši umrli, tudi zaradi te okužbe, da so jim naprtili, da so oni prinesli smrt tem starim staršem. Mm. To je nekaj, kar je po moje degutantno, to je nezamišljivo, kakšen preobrat je ta korona kriza prinesla na tem področju v, recimo, sporazum med generacijami. To pa je nekaj, kar je absolutno ne klasično konzervativno v tem smislu, da skrbimo za življenje in za prenos življenja, se pravi, da zaščitimo mlajše generacije. Mm-hmm. Ta civilizacija zahodna se je odločila, da na življenje in smrt ščiti najstarejši del populacije. Yeah. In to je nekaj, kar pa je treba prediskutirati in tega nismo. Igor, čisto za konec, skoraj nam je že zmanjkalo časa, čeprav se je seveda kot zmeraj prijetno pogovarjati s tabo. Če zdaj izvedemo to do konca, kar si ravno kar povedal, ne? Če me skrbi za lastno rit, to pomeni, da sem progresiven ali konzervativen? Ne, to pomeni, Aljuš, da si normalen. Ok, v redu. No, evo, jaz sem verjamem, da vsaj večina naših gledalk in gledalcev je takih, če pa kdo ni, pa če seveda to v časih, v katerih živimo, svobodna odločitev. Dr. Igor Lukšič, najlepša hvala za tvoje današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, zakaj oživljamo konzervatizem, že 835. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kdo vse ruši Goloba. Omenjajo prav vse, od Golobiča do Kučana, Jenula, Brodnjaka in še koga. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.